Ja, zdaj pa prehajamo v bistvu že na del, pa bom povabil našo današnjo gostjo, Vito. Vita, ponovno živijo. Živijo. Ja, pri pripravi na ta webinar sem zasledil tam enemu članku, en ful dobro misel, ker nekako povzema tudi, kaj čem reči, našo misijo, ne, pa tudi naše poglede v našem podjetju. Pa bom zdaj prebral, pa me malo zanima, mogoče zakaj ti na tak način razmišljaš, ne. In si pa rekla si, pa tudi midva z Matijo sva zdaj omenjala en del, ne, da je ERP hrbtenica podjetja, a ne, BI so pa možgani, ne. A bi mogoče malo to nam razložila, kako ti na to gledaš, no pa zakaj? Ja, v bistvu ERP mogoče bolj popisuje procese pa informacije za nazaj, medtem ko da se lahko v neki poslovni odločitvi smotrno in dobro odločiš, potrebuješ pa tudi informacije za naprej, ne. Tako da mi imamo že postavljenih nekaj BI sistemov, vse z vami kot implementatorji, in smo s temi sistemi bili zmeraj zelo zadovoljni, a ne, ampak da smo lahko tisti naslednji korak naredili, kako se pametno odločiti o nabavi blaga, kako bo šla prodaja v prihodnje, smo pa želeli tisto neko kanček več razmišljanja, v katero smer gremo in zakaj gremo tja in kako bomo prišli tja, bomo imeli dovolj zalog, da bomo lahko to blago prodajali. Tako da jaz, še eno načelo, no, ki mogoče ni bilo v kakšnem članku napisano pri nas, je, da morajo biti informacije v podjetju samopostrežne, ne. Preden smo mi BI sisteme uvajali, je bilo to vedno takratni direktor in še zdaj lastnik je rekel, daj pripravite mi to poročilo. In to poročilo pol pripravljal 2 dni pa pol in ga je potem direktor ošvrknil in je šlo pač nekam v prodajo, ne. Danes si pa želim, da pač naši zaposleni, če neko informacijo potrebujejo, imajo pravice, da do nje dostopajo v sistemu in si lahko hitro z njo postrežejo, da je potem odločanje in delo v našem podjetju bistveno hitrejše, no. Tako da BI nam je zelo pospešil odločanje, no. Super. Si rekla, da pač to se pravi, del podjetja si že v bistvu podprla z BI-jem, ne? Pa preden se bova premaknila na to temo, pa da boš malo opisala v bistvu proces, ne? Ali bi lahko mogoče neko stopnjo zrelosti opisala v vašem podjetju, ne? In že morda tudi navezava na prihodnjo temo, kako je, a rabiš imeti neke stvari prej pripravljene vsem, kako je z zrelostjo podatkov, da pol mogoče res lahko začneš to tudi celovito uporabljati. Kakšen je tvoj pogled? Ja, absolutno. Mi že s prehodom na trenutno verzijo ERP sistema, ki je Microsoft Dynamics Navision 2017, smo zelo uredili svoje podatke, počistili šifrante, dodali razne dimenzije, parametre gor, da se da po njih filtrirati, sortirati, iskati. Kar nam je potem precej pomagalo, ko smo v BI-ju postavljali finančni dashboard, prodajni dashboard, zaloge, ker je bil potem pregled po teh podatkih precej enostavnejši, ne, kot če si mogel na roke klikati pa iskati določene SKU, ne. In je to dobra osnova za pripravo seveda vam v ozadju podatkovnega skladišča, ker je neka hierarhija v ozadju, a ne. Tako da podatkovno bi rekla, smo bili zelo dobro urejeni, nam je pa manjkal ta nek prediktivni aspekt, kaj se bo zgodilo v prihodnosti, a ne. Vse te dashboarde, ki že imamo v BI-ju postavljene, so taki opisni za nazaj, a ne. S tem plan in orodjem smo pa prvič razmišljali, dajmo ta plan prodaje, ki ga imamo za naprej, ki je bil do zdaj v BI-ju prodaje fiksen za 1 leto naprej, postavljal se je, ne vem, oktobra v prejšnjem letu in potem čez pol leta seveda ni bil kaj dosti aktualen, a ne. Tako da gremo z tega fiksnega načina razmišljanja, kako bo čez 1 leto, da mesečno posodabljamo podatke in sproti preverjamo, so bile naša sklepanja pravilna in se potem, če niso bila, če so neka odstopanja, prilagajamo temu z našimi aktivnostmi na terenu in seveda tudi z nabavo blaga. Tudi mi smo podoben primer, kot sta zelo uspešen prodajalec koles v vašem primeru, ki ima milijonske, 10-milijonske prihodke s prodajo koles, čestitam, lepo demo podjetje, no. Tudi mi smo distributer, torej mi nimamo svojega R&D-ja in tudi ne svoje ta prave proizvodnje, da tako rečem, imamo pa deloma kosovnice in sestavnice, tako da je zanimivo slišati, da imate tudi to dodelavo noter, da se da tako dodelati off the shelf rešitev, da se tudi to upošteva pri recimo računanju zalog in varnostnih zalog in tako naprej. Ja, saj dobro, da si to povedala, ker v bistvu tudi ti imaš, oziroma pri vas v vašem podjetju imate eno različico v bistvu, ne, tega pristopa, ki smo ga danes z Matijo pokazali, ne. Okej, a bi mogoče zdaj malo bolj plastično prikazala, to se pravi, kako je vaš proces načrtovanja oskrbovalne verige izgledal, se pravi pred uvedbo Plan in BI-ja?
Torej, mi smo enkrat na leto v Excelu splanirali prodajo po mesecih, po državah in po posamičnih SKU-jih, ki so imeli na sebi neke te parametre, recimo, od katerega partnerja kupujemo, v katero terapevtsko področje zdravil sodijo, kateri brendi imajo, če je znotraj brenda več posamičnih pakiranj ali pa jakosti istega zdravila. In iz tega Excela je naš Power BI vlekel v plan prodaje. Plan prodaje in je z našega ERP-a tudi vlekel podatke o realizaciji. Ampak to je, bi rekla, fiksen plan. Mi smo si pa želeli bolj dinamičen plan in to dinamično planiranje pred uvedbo orodja Plan in smo delali seveda v Excelu. Tako da vsak mesec je naša ekipa oskrbe slišala po telekonferenci s prodajniki v regiji, vsako državo posebej, plan se je potem v Excelu popravil in potem se je na roke seveda na podlagi teh popravkov popravljalo tudi plan nabave, ki pa je za vsakega dobavitelja različen v različnih formatih, Excelih, ki je tudi sam po mailu. Tako da je bilo precej ene konfuznosti, oziroma še najhuje je bilo, kadar je bil kateri sodelavec v oskrbi na dopustu, ker noben od njih ni imel enakega stila in je težko potem, če nimaš sistema poenotenega, ugotoviti, kako pa ta oseba planira. Tako da to smo želeli nekako tudi poenotiti v procesu. Okay. To se pravi, si pa že pred uvedbo tega imela dejansko vizualizacijo plana v BI-ju. To se pravi, tisto, kar ste naredili v Excelu, se je potegnilo preko podatkovnega skladišča in vizualizirano. Zdaj, verjetno ta proces je bil vseeno pač morda malo neučinkovit. Iz enega sveta v drug svet, pa mogoče še kakšen tretji in četrti, vse podatke skupaj na eno mesto to pretočiti in verjetno kaj tudi časovno potratno, ali kako? Časovno potratno, usklajevanje, katero je zadnja verzija, kje je zadnja verzija, kako greš lahko to zadnjo verzijo pogledati, doma dostop, kako poskrbeti, ne povozijo te zadnje verzije. Tako da, kar mi je všeč, niti nisem vedela, da je v BI-ju sploh, oziroma Power BI-ju možno, kar vpisovanje direktno v BI dashboard. Mi konkretno v našem primeru smo se dogovorili, da bomo, ne vem, do 5. v mesecu imeli pač prodajni plan odprt za prodajnike in da ga lahko uskladijo, potem se pa zaklene in na podlagi teh novih podatkov, in mi planiramo tudi za leto in pol naprej, to niso kratkoročni plani, potem lahko naša oskrba oziroma nabavniki popravijo plan nabave. Kar nekaj let si že v bistvu zdaj vseeno v tej industriji. A se je tudi pri tebi v zadnjem obdobju v bistvu ta količina prilagajanja zaradi kompleksnosti in pa res nekih sprememb, ki se neprestano dogajajo v svetu, zelo povečala v zadnjem obdobju? Res se je zelo povečala, še posebej takrat najprej med covidom, potem pa s to vojno v Ukrajini, ko so se te dobavne verige v farmaciji zelo podrle. In tudi z nekaterimi od naših najzanesljivejših dobaviteljev imamo še vedno težave. Tako da, kar mi v bistvu na nabavni strani tudi vključujemo ali pa vkalkuliramo v plan nabave, da nam potem zaloge štimajo, da imamo neko varnostno zalogo, je povprečna zamuda pri dobavitelju. Tako da mi dejansko v plan in ne vlečemo datuma, ko pričakujemo, mislim, ko smo zahtevali dostavo blaga strani dobavitelja, ampak pričakovani datum glede na tipično zamudo pri dobavitelju. In te zamude so lahko tudi 4 do 6 mesečne. Sprav dejansko neprestano preračunavaš, pa gledaš, kaj se dogaja s posameznimi dobavitelji in prilagajaš glede na to, kdaj bo potem zares on nekaj dobavljal. Ne tisto, kar si ti morda pričakovala, ampak pač kakšna je realnost. Ful dobro. Ok, zdaj me pa zanima, da se pravi, se začne implementacija. Odločila si se za to, da bi pa mogoče vsem si poenostavila malo ta svet planiranja. Ok, mi smo ti predstavili. In kako gre z implementacijo? Katere ekipe si potrebovala, kdo je sodeloval, morda koliko časa je trajalo, je to dolgotrajno ali gre preprosto? Kakšna je tvoja izkušnja bila? Za razliko od prejšnjih BI projektov, ki smo jih z vami delali, in to so recimo prodaja, zaloge, finance, OPEX, delamo cash flow. Tam smo delali bolj custom iz nule, pa smo mi zrisali, kako hočemo imeti. In tako tle ste imeli pa vi že neko off-the-shelf rešitev, ki je bilo potrebno sem prilagoditi. Tako da bi rekla, da je bil postopek v tem primeru majčkeno drugačen, vi ste nam predstavili svojo rešitev, mi smo rekli, kot bi Aljoša rekel, mi smo zahtevna stranka, mi bi pa še to, pa to, pa to, ker mi smo drugačni. Ampak seveda vsako podjetje je drugačno, vsi mislimo, da imamo neke posebnosti, ampak osnove, to, kar ste danes predstavljali, ali je podjetje, ki prodaja kolesa, ali pa podjetje, ki prodaja zdravila, kot smo recimo mi, osnove so pa enake. Tako da smo izhajali z te rešitve, ki jo imate že vi, recimo v primerjavi s tem, kar je Matija prikazal, eno idejo, ki smo jo mi imeli, da ne bi v tem spodnjem delu, ki izgleda kot Excel po mesecih in kjer se zeleno in rdeče obarvajo količine konc tega meseca, da bi bilo možno preklopiti na pogled, kjer se pa to v večini mesečne zaloge, glede na
napovedano prodajo v nekem obdobju pokaže. Ne? Ker recimo pri določenih dobaviteljih imamo mi KPI, da moramo držati zalogo med 2,5 in 3,5 meseca, ni jim všeč, ne, če je premalo, ni jim všeč, ne, če je preveč, ker to za njih potencialno predstavlja nek credit risk. Tako da tole loviti takole na mesec natančno je kar težko in se mi zdi, da nam bo s tem orodjem bistveno lažje. Zdaj, koga smo pa vključili? Seveda to ni samo oddelek oskrbe, ki je velikokrat prvi na tapeti, če je robe preveč ali pa premalo, ampak tudi oddelek prodaje oziroma marketinga in pa oddelek financ. Vse skupaj je pa vodila naša projektna vodja, ki pri nas vodi IT projekte. Jaz pa nisem bila kaj dosti več vključena, ampak v večini prejšnjih BI projektov sem pa bila zelo vključena. Tako da razumem, da je to kompleksen proces in da uskladiti vse te želje, kaj si vsi želijo, ni enostavno, ampak da zdaj nam kar dobro uspe. Sem to tudi nekaj dobro sporoča, ne? To se pravi, če se nisi na začetku si bila veliko zraven, ne? Pa uvajala ERP, pa pol BI, pa tako naprej. In zdaj, če si ta rešitev že kar brez tvoje v bistvu jaz sem čižjučna, ampak Ok, ampak se pravi, ena pomembna pol paradigma se vsem zgodi v podjetju, ne? To se pravi, začnemo več podatke uporabljati, ne? Koncev, ok, nekaj časa, kratko, zdaj to obdobje, vidiš, to rešitev uporabljati. Si že opazila kakšne premike v razmišljanjih ali pa da recimo se je obnašanje spremenilo v tem procesu prilagajanja, zdaj zaradi uvedbe tudi nove rešitve, je imelo že tudi ta povraten vpliv, ok? Povraten vpliv, bi rekla, da je na dveh koncih. Eno je, da precej hitreje opazimo, kdaj nam bo kakšne robe zmanjkalo oziroma kje bo panika. Prej si se mogel sesti, si se mogel posvetiti analizi, si mogel z večjih baz pač skupaj potegniti podatke z Excela, z Navigena, iz BI-ja, ne vem kje, in si rabo tisti nek mira. Pri nas smo vsi operativci, pri nas ni nekih vodij oddelkov, ko samo gledamo pa delegiramo, ampak vsi dnevno delamo ogromno stvari. To ti pa tako s parimi kliki pokaže, kjer imaš rdeče, je zelo očitno in moraš te rdeče stvari čim hitreje reševati. Druga stvar, ki se pa ne omenja dovolj, pa sem že prej rekla, mi smo vključili tudi oddelek financ, ni samo važno, da imaš blago na zalogi, volumsko, pač prodajnikom je to všeč, ampak tudi kakšna je vrednost tega blaga, ker nikoli ne želiš imeti preveč denarja vezanega v zalogah, te zaloge se morajo obračati, morajo biti kurantne. In še posebej pri nas, kjer imamo lahko tudi relativno kratke roke uporabnosti, ker imamo zdravila, to je blago z nekim rokom uporabnosti, moramo biti zelo pazljivi, da ni preveč odmeta. A veš, s prejšnjim odgovorom si še Aljošo preklicala v naš pogovor. Kje? V chatu? Je rekel, zahtevne stranke imamo radi, nas izboljšujejo, tako da to pa absolutno tudi drži. Ampak lahko eno anekdoto, sicer Aljoši ni bilo 2 let nazaj, ker ste hodili okrog vaši stranke, smrečke ste nosili za novo leto, kaj bi pa ti še rada? In pa sem jaz dobesedno vam rekla nekaj v smislu tega, kar je zdaj Plan-in postal. Tako da me veseli, da poslušate, kaj potrebujemo poslovni uporabniki in da pa tudi spravite to v življenje. Super. Ok, morda za konec, se pravi, glede na to, da si šla čez to izkušnjo, ok, se lahko verjetno povem, če imam pravo informacijo, nekje 4 leta tudi že mi sodelujemo pač tako poslovno, se pravi, ste šli čez neki ciklov v bistvu te uvedbe in pač rasti, bi priporočila, glede na trenutno izkušnjo, to vrsten pristop, bi se morda danes drugače odločila, je bilo kaj, kar bi danes delala na splošno drugače, da bi bila, ne vem, še bolj učinkovita ali karkoli. Pošeraj z nami malo v bistvu izkušnje. Modrosti. Ja, spet anekdotično, naš lastnik in bivši direktor, ko smo mi prvi BI sistem gor postavili, rekel, pa jaz bi to rabil že 10 let nazaj. Tako da podjetje pride do neke faze, ko ne moreš več vseh podatkov držati v glavi, ne o cenah, ne o planu, ne kje si versus plan in tako naprej. Tako da definitivno to, da si samo postrežen s podatki, da je tisti, ki jih potrebujejo, vidijo, da ni izgube časa s pripravo poročil, izjemno pomembno. In mi smo vsemi temi BI poročili oziroma dashboardi, ki smo jih naredili, precej poenostavili postopke v našem sistemu, olajšali odločanje. Jaz z vami odlično sodelujemo, tako da vas vsakmu priporočim. In edina stvar, ki tako razmišljam, da se še da izboljšati je, oziroma vsi se zdaj sprašujemo, si pa ta generativna umetna inteligenca in to, kje nam to lahko zares pomaga in koliko se potem, če jo vključiš v proces, zanašati na njo. Se mi zdi, da to je the next frontier, kako to vključiti. Malo ste že omenili, še zmer pa ja, se mi zdi, da čist prepustili tega odločanja ji še ne bomo, razen če bi to res vrhunsko laufali. Tako da moj naslednji korak je potem to, kako morda prehraniti na nekih teh
dnevnih, operativnih, ponovljivih postopkih in nalogah nekaj časa našim zaposlenim, da se potem mogoče bolj s high level stvarmi ukvarjajo, kaj pa lahko morda že zdaj prepustimo umetni inteligenci. Ja, je pa pač prednost zagotovo ta prvaš in verjetno boste zaradi tega lahko tudi hitrejši, ne? Se pravi, prej se pol začne tudi učiti in prilagajati, da ste vse naredili že neke domače naloge, ne? Pač to se pravi, zaupate podatkom, kateri imate, ne? In na podlagi tega je potem seveda smiselno in dobro Tista baza, se to pa je nadgrajevati, ne. osnova BI-ja, ne? Ja. Shit in shit out, kako je že Ja. Ne, dostikrat se zasledi zdaj, ne, ker radi sledimo trendom, da bi radi sem tehnologijo vpeljali, ne, kot tako, da nam bo ta v bistvu že dostikrat rešila svet, ne. Ne bo, ne, če pač tle pred temu, če nisi sledil določenim korakom in če zamuja z njimi, ne, bo pač te treba vsem prej oddelati, da ne bo garbage, bom jaz lepšo besedo uporabil. Garbage in No, ampak garbage, ne. da se navežem na to, s tem, ko pa urediš svoje podatke, pa svoje poslovanje še veliko bolje spoznaš, tako da ni nič narobe, če se vzame čas za to, no. Ja, super. Super. Vita, hvala ti, da si podelila svoje misli. A bi morda še kaj želela? To je to. izpustila? To je Se to. še veselimo novega orodja in naslednjih, ki prihajajo. Okej, super, hvala ti.